Če te dni niste najboljše volje ali pa le potrebujete nekaj sprostitve, ste vabljeni v Dom kulture Pekre, kjer do konca marca poteka že 10. festival komedije. Tudi leto se bo predstavilo 8 izbranih predstav ljubiteljskih gledaliških skupin iz Slovenije in zamejstva. Na začetku smo bili srečni, da smo začeli festival res samo z 8 prijavljenimi predstavami. Zdaj pa jih je že tudi čez 30 in to predstave ne samo iz Slovenije, ampak tudi iz Hrvaške, potem iz Italije in Avstrije. Tako da smo mi zelo ponosni na to, da se naš ta pekrski festival zelo razširil. Opažamo pa še nekaj, da se je kvaliteta v tem času v teh ljubiteljskih društvih izredno dvignila. Srečni smo, da smo v Pekre pripeljali toliko kulturno-umetniških društev, toliko obiskovalcev in veseli smo, ko ljudje odhajajo domov z nasmehom in da smo jim polepšali celi mesec marec v bistvu. Čast, da odprejo jubilejni 10. festival, je letos doletela gledališče Toneta Čufarja iz Jesenic s predstavo o kralju Arturju in Svetem Gralu. To nam je res čast, moram pa povedati, da zadnja 3 leta zelo uživamo na festivalu tule v Pekrah in dejansko se veselimo in je tole kar praznik ne le komedije, ampak tudi praznik našega gledališča, ko se lahko odpravimo v Pekre, kjer dobesedno uživajo igralci na odru in pa tudi tisti, ki smo del te skupine, pa se nekako pomešamo med publiko, med občinstvo in dobesedno uživamo v Pekrah. Čeprav je predstava zabavala tako staro in mlado, pa so na svoj račun prišli predvsem ljubitelji nekoliko bolj specifične vrste humorja. Kdor sicer ve, kaj je Monty Python, kaj obeta kralj Artur, približno ve, kaj se jim obeta nocoj na odru, sicer pa mislim, da bodo presenečeni. Vse, kar sem imel, ko sem začel, je bilo eno srano močvirje. Da smo Slovenci na področju ljubiteljske kulture zelo aktivni, se je po ogledu predstave strinjal tudi minister za kulturo, ki je tej dejavnosti v prihodnosti napovedal nekoliko lepše čase. Številke povedo, da gre za eno najbolj razvejanih kulturnih mrež. V Sloveniji namreč beležimo delovanje skoraj 5000 kulturnih društev, ki združujejo 100 000 članov, ki se aktivno ukvarjajo z ustvarjanjem na področju ljubiteljske dejavnosti in to na najrazličnejših področjih. Za nas je zelo pomembno in to je tudi en izmed pomembnih področij v Nacionalnem programu za kulturo, da smo definirali 4 pomembne cilje na področju ljubiteljskih dejavnosti, od katerih prvi in najpomembnejši to je oblikovanje študijskega centra za oblikovanje oziroma spodbujanje mentorstva na področju kulture je tisti, ki ni le neka črka na papirju, ampak se v resnici uresničuje že z letošnjim letom in v naslednjem letu, ko smo zato iz evropskih sredstev, z kariernih perspektiv namenili skoraj 800 000 evrov. V 10 letih je festival komedije Pekre postal priljubljen ne le med amaterskimi gledališkimi skupinami, temveč je pridobil tudi zvesto publiko. Mislim, da v teh težkih časih ljudje rabijo nekaj za dušo, nekaj za nasmeh. Petki, sobote so malo drugačne, ne gledajo dnevnikov za težko vsebino in mislim, da je to to, kar danes vsi rabimo. Ma nobeno ne boš nategnul! Komedija je pač smeh, razvedrilo, ampak v vsaki komediji se lahko utrne tudi kakšna solza ali pa kakšen globok premislek. Festival se bo zaključil 30. marca s podelitvijo priznanj in razglasitvijo najboljše komedijantke in komedijanta. Izbrali pa bodo tudi najbolj zabavno komedijo.